Naslednji sklop pa bo brez zavor, čakajo nas namreč hitre celice. Besedam smo skrili samoglasnike, skušajte ugotoviti, za katere besede gre. Če imate prav, vam pripišemo 2 točki. Za začetek iščemo sopomenke za biti zelo bogat. Naprimer, živeti v izobilju, roditi se srebrno žlico v ustih in podobno. Tule je že hitra celica številka 1. Prvi prijavi v rumeni? Imeti debelo denarnico. Imeti debelo denarnico je pravilno, ja? 2 točki za rumene. Gremo naprej. Spet rumeni. Valjati se v denarju. Tudi to je prav. 2 točki za rumene. In še zadnja sopomenka za biti zelo bogat je... Imeti veliko pod palcem. Imeti veliko pod palcem, je rekel Izak in ima prav, res je. 2 točki za... Osnovno šolo Gabrina Jenka, Srti je na Gorenjskem. Ja, bogati so včasih tudi lopovi in zlobneži, ne vedno, no? In prav takšen tip ljudi iščemo v drugih hitrih celicah. Natančneje, poiščite negativce iz literarnih del. Gremo kar k prvemu. Rumeni? Kapitan Kljuka. Kapitan Kljuka je pravi odgovor, res je? Delal je preglavice Petru Panu. Poglejmo, negativca številka 2. Kdo je tole? Violičasti? Širkan. Širkan, res je, bravo. Tevš, 2 točki za violičaste. In še zadnji negativec bo med nami. Kdo pa je tole? Violičasti? Tisti, ki ga ne smemo imenovati. Ja, dolgo ime, ampak pravilno, res je. Seveda dobro znani Mrlakenštajn iz Harryja Potterja. In tu je še zadnji sklop. Iščemo nekaj, kar lahko zasejemo. Naprimer, žito. Gremo. Trava. Rumeni? Trava. Trava je pravi odgovor, res je, ja? Vržemo seme in posadimo travo. Poglejmo. Drugo stvar, ki jo lahko posejemo, zasejemo. Violičasti, v zadnjem sekundi? Ne. Ne bo šlo. Po meni imate vi morda odgovor? Tudi ne. Ja, lahko zasejemo dvom, ki se je morda prikradal ravno tebi, Izak, v glavo. Ja, tako? Nič hudega. Gremo še k zadnji stvari, ki jo lahko zasejemo. Poglejmo. Rumeni? Dobro voljo pri ljudeh. Dobro voljo pri ljudeh pa tudi lahko zasejemo. In 2 točki za osnovno šolo Lava. Pa smo pri koncu hitrih celic. Tole je bilo ekspresno.